Živijo, jaz sem Peter. Živijo, jaz sem pa Dare. In tole je kanal v naravo, danes se potepava pa po Kamniško-Savinjskih Alpah. Danes se za izhodišče zbrala planino Ravne, tukaj visoko v Savinjskih Alpah. In plan je, da se povzpeneva najprej do planine, mislim, da je Dolga Niva, nekaj takega. Pol pa pičiva proti Korošici. Če bo snežne razmere v redu, se vzpeneva na Lučkega Deca, pa po okrožni turi nazaj čez Moličko planino, pa nazaj na planino Ravne, prideva po drugi poti. Tako da je ena fantastična krožna tura, pa mislim, da je tudi zanimiv, kar se vremena tiče. Razgledi bojo super, sneg je in lepo bo. Vabljeni zraven. Prav lepo je videti, da so macesni še takole v teh jesenskih barvah. Malo me je namreč skrbelo, da jih bo veter pa sneg čisto tresel, ampak se še ne dajo. Klanec je kar strm, tako da prvo jutranje slačenje hitro pride. Počasi se tudi bela prevleka debeli. Dobro, da vam darate sprejeti. To je pa problem teh poti, ki so sorazmerno ozke, pa obraščene z borovci, ki jih potem samo malo teža snega takoj jih da na pot in v bistvu pot neprehodna. Sončni vzhod malo zamuja zaradi teh oblakov. So pa zdajle na vedno bolj izpostavljenem delu. Vedno manj je okoli naju dreves pa borovcev, pa tudi vedno bolj piha. Še palce. Jutranja gimnastika. Upam, da se bo tole vsaj pol toliko lepo videlo, kakor v živo. Pa bo tudi midva na sonček zakorakala. Pa prav neverjeten kontrast je. Kakšna črta je na nebu. Nisva prva, ki tle hodva. Pred nami je bil že zajček tle. To je pa tudi eden bolj pravličnih pogledov v Kamniško-Savinjskih Alpah. Gor naravnost je Dleskovc. Mi gre pa tle naprej po travniku. Dolga trata, ne dolge nive. Dleskovc bo za zdaj razpustila, pa ga bo mogoče posle nazaj obiskala. Poletje za odžejati, pozimi pa za drsati. Ampak za živali, ne za nas.
Hodva 15 minut, pa še zmeraj 1:45 do Korošice. Koliko so vrhunsko zbrala, tamle velika planina v megli, tudi tamle bolj levo Menina planina, midva pa lepo v sončku. Krasen pogled proti Ojstrici, tukaj levo je pa deska. Dare pravi, da je mrzlo nazaj. Treba se bo sleči spet. Ja. Ja, ima toliko toplo kapo, da bunde sploh ne rab. Ja. Tole tlele gor je pa veliki vrh. Smo se pa tudi lansko let na prvi zimski turi oziroma sneženi turi potepali tlele po Dleskoški planoti. Sicer je bila zraven še Gorana, smo šli pa kele na desko, pa krožno turo, bilo je malo več snega. Bo pa ta video tudi v opisu, link do tega videa. Sem se pa drugače tle po Dleskoški planoti že kar dostikrat potepal in vsi ti videi, ki sem bil tle okoli, si jih poglejte v opisu. Novo razpotje. Midva gre zdajle kele gor, pol vračala, se bo pa tamle vmes skozi tistle prehod, pa pod velikim vrhom nazaj proti Dleskovcu. Pogled nazaj. Dare pravi, da je pa čas za gamaše. Novo razpotje. Tukaj je pa celo že nekdo hodil. Najna smer. So pa tele časovnice na tablah malo, milo rečeno, smešne, no, ker na prejšnjem razpotu je 15-20 minut nazaj je pisalo Korošica 45 minut. Tako da, očitno hodil v napačno smer. Pogled naprej. Pa še nazaj. Počasi prihajajo vedno bližji Ojstrici oziroma Ojstrici. In s tem tudi Korošici oziroma Kocbekovemu domu. Pogled proti Peci, pa Olševo spredi, spodaj je Robanov kot, tukaj dol se bo pa pol vračala, pa tukaj je pa tudi Molička planina. Novo razpotje. In tukaj pa pot naprej, bo tudi nazaj pol prehodila in se bo pol tukaj desno vračala proti Molički planini. Za kratek čas so prišla tudi na slovensko planinsko pot. Tole je pa planina Korošica. Tiste levo gor, pa najin cilj. So se odločila, bo tlele kar prečila nad planino, pa bo iz te strani napadla Lučkega deca, pa se bo pa po stran dol spustila čez planino pa nazaj. Tisle zadnje je pa tudi že planjava. Za nekaj časa zapuščala planino Korošica, pa kele naprej, pa desno gor na Deca. Tukaj, če bi šla naprej, bi prišla do jezera Vodotočnik in bi lahko tudi v to stran krožno turo delala. Tole pa čisto nova tabla, še nisem videl. In Pičeva gor. Ko vidite pa v snegu takle vzorc,
To pomeni, da je zajček bil tle. Ko se nama je začel podpirati. To pa je divje. Darko, kam spadal? V luknjo. Dobrodošli na Lučkem decu. To je to. Poglejte si razgled. Tole je v smeri prihoda. Zadnje je Dleskovc pa Veliki vrh. Tole je Raduha, pa Korošica, Ojstrica oziroma Ojstrica. Naprej bomo pa z naslednjega vrha povedali. Kako dobro prije. To je kar malo zanaša. V glavnem tole je planjava. Zadnje Kalški greben, pa tole je Kompotela, tole je pol dolina Kamniške Bistrice dol, Kranjska kotlina, pa Velika planina. Pošitaj. Malo zavetrja so uspela najti, zdaj so pa na zasluženi malci. Tole je še najin selfie z vrha. Dela sem imela pestro. Dron je hotel nazaj prijeti, pa sem pristal dol na Korošici. Tako da ga gre zdaj iskati. Na Korošici. Spotoma. Zdaj dol se spušča pa po drugi strani proti Kamniški Bistrici, ampak bo pol desno zavila nazaj proti Korošici.
razglede imamo pa res božanske danes. V glavnem tukaj dol, pa nekje desno prečva proti Korošici. Po tej potki proti Korošici grem prvič, pa prav tako luštno prečenje in tlele za ovinkom bo že na Korošici. Bo pa prav pasal spet na sončka prideti. Ne vem, koliko se sliši na mikrofonu, ampak piha ful. Tako da ni čuden, da drone ni hotel nazaj prijeti, pa da mu je to hitro baterije zmanjkalo. Prav lepo sem ga parkiral. Mislil sem na mizo, ampak je šel zraven. Dare prav, da tukaj za vetru je pa prevroče. Ampak je prav luštno. Zdaj pa da vidimo, kako se ta nov dron sam parkira, točno tam, kjer je zletel, če bo znal. To je dobro. Da se tukaj tudi prespati, sam ne morem verjeti, kako to folk za sabo pusti. To je pa... Kaj je toliko težko rjuhe malo nategniti, ne? Idiotik. Pa so odšla. Drugač pa tale Korošica je znana tudi kot najvišje ležeče nogometno igrišče v Sloveniji. Tamle sta 2 gola in kakor veva, enkrat na let tukaj pridejo igrati tekmo. Ne veva pa točno, kere ekipe se srečajo. Veva pa sigurno, da ni to Maribor pa Olimpija. Tukaj sva prej začela s prečenjem. Tole pa še ta zadnji pogled na Korošico. Ko pa prideš škole za vetrje, pa kar ušesa malo počivajo, pa tudi precej lažje dihati pa hoditi. Prej sva šla tamle gor, pa se desno držala, da bo šla pa tukaj levo. Gremo malo po bližnjici do Moličke planine. Tukaj čez bo zdaj se tista cerkvica oziroma kapelica lepo videla. Pa krasen pogled v Robanov kot.
Tukaj je drugače razpotje, kjer gre pot gor na Ojstrico, mi da pa dol proti planini. No, o tem pogledu sem govoril. Tole gor je pa Krofička. Tole teče eden od prav ikoničnih pogledov v Savinjskih Alpah. No, prvi pohodnik je danes, poleg naju. Tole pa prvič sem enega srečal Milana, da ima tako lepo kapco. Lepo pozdravljeni. Ja. Spremljaš kanala, ne očitno. Zelo rad, ja. Pa tudi komentira v videih, tako da se naučite kaj od njega. Malo več komentirati. Pravzaprav od njega, res. Ja. Vesel sem vsak vlog, ki ga naredi. Prav pride nasploh teh časih, ko sem bil veliko doma, ker nisem smel hoditi. Ej, In sem hvala. ponosen, da se kaj takega najde gor. Ker res Hvala znaš ti. prikazati vlog tako, kot je treba. No, evo, nič nimam za dodati. Ne. Jaz sem pa srečen, da sem ga končno srečal. Hvala, enako. Zdaj pa, kot kaže, bo imela pa orang gas do avta. Drugače so bili pa tole iz Štajerske, okolica tam Boč pa tam, in 11 jih je bilo, tako da, oziroma 11 jih je, in taka prijetna druščina, pa pol ni čudno, da se taka gas naredi. Razpotje pa tle res en kup, tako da se lahko vrhunske krožne ture dela. Še pogled na proti Molički planini. Kar hud pogled nazaj, a? Tukaj treba malo previdnosti, ker so globoke luknje v bližini. Tukaj v okolici Velikega vrha, oziroma tle na Dleskoški planoti, so tudi zelo globoka brezna. In tukaj se nahaja tudi eno od dveh brezen v Sloveniji, ki sta globlji od 1000 metrov, pa nista na Kaninu. Eno je tle, eno je pa na Bohinju, na grebenu tam južnih bohinjskih goranov. Še te zadnji pogled proti Molički planini, Ojstrico, pa planjavo bomo pa še kaj videli. Še eno od res številnih razpotij in gremo kar levo. Tukaj so bila pa že dopoldne oziroma zjutraj. Sicer namen je bil, da ne grejo več sem, ampak če fališ na razpotju, potem te pot drugam pripelje, kamor misliš. Mogla bi pod Velikim vrhom prečati, ampak na zadnjem razpotju sem jaz narobe zavil, Dare mi je pa sledil. In potem je to tako. Tako da zdaj gre nazaj do Dolge Trate, pa pol pod Dleskovcem, pa nazaj proti avtu. Tisti, ki malo bolj redno spremljate kanal, veste, da imam zelo rad bližnjice. Zdaj morava na ono sedlo, čez morajo prijeti, pa ne bi kaj hodil pa nazaj, ampak bo kar tle čez užgala. Dare za. Prebila smo se skozi tele borovce, zdaj pa potka, kajle do sedla, tako da spet pohodniški užitek. Še malo, pa bo na markirani poti. No, prav zanimivo. Tukaj še noben ni hodil.
temu prečenju. Če bi bilo, kot so planirala, bi tukaj tako nekako prečila. Pa sem, sva pa kaj dol zavila, pa so šla pa na tole jaso, pa zdaj sem gor in sva tle. Sva pa zdaj pod Dleskovcem in greva okoli Dleskovca, pa nazaj proti avtu. Tukaj bi mogla midva po prvotnem planu z leve prideti. Sva pa malo spremenila vse skupaj. Ja, po dolgi trati. Midva pa klele 1:15, malo še do avta. Bo pa tukaj malo nižji dol, bo spet Macesnova pravljica. Končno spet na sončku. Pri telih tablah je pa razpotje za križevnik. Če se kakšen sprašuje, ker so danes dva srečala oziroma dva para, ki sta falila to razpotje. Tako da je pa seveda nemarkirana pot. Pa so nazaj na planini. Darja, sva ready? Ready. Za zaključek narediti. Daj ti povej danes. Spet ena krasna tura, krožna, mislim, osmico sva naredila. Ja. Z malo začimbami vmes. Tako, ja. Snega na odsekih kar precej napihnega, drugač Pa glih prvo. Ja, glih prav, drugač tura ni bila nič kaj zahtevna. Ja. Sam pihalje malo na vrh, to je pa to. Na vrh je kar precej pihalje. Tako da drugač pa super tura, no. Ja, ful dobro. Lepo izkoriščen dan. In tudi ta prav lokacijo smo našla za Ja, turo. vreme je zdržal, Ja, Macesni so tudi še počakali. ful, res lepo. Upam, da bo na Ja. videu vsaj pol toliko lepo, Ja, kakor sem jih dolžijo videla. tako. Živim. Jo. Ja, tura drugače v suhem vremenu je lahka, tehnično, fizično sva, koliko je 14-15 km, ne? 16-200. A 16? Ja, v Wings so še naredila. Ja, Koliko, nekaj 1100 višincev si rekel? 1400, Ja, ok. pa 5:50. Ja, je drugače markiran, mislim, da je za okoli 7 ur, nekaj takega, 7,5. Ful je meni tle všeč, ker se res ogromno razpoti. Nisem vseh razpoti posnel, ampak večino sem jih in se lahko dela razne krožne ture in odvisno, koliko imaš časa, energije, koliko si hiter in sam greš res. Tukaj je
ta prav raj. Tudi za pozim, za krpljanje, za turno smučanje je tukaj, po mojem, da najlepše v Kamniških Osemlinskih Alpah. Po mojem. No. Tako da, to, a imaš še kaj za povedati? Probite, pejte. Ja, tako. Pa lepo, da vsi, ki ste me danes ustavili, pa smo malo poklepetali. Hvala. Pa hvala, ker spremljate kanal. Pa se kmalu Jih je vidimo. kar dosti, ja. Ja, nekaj jih je, ja. Vedno več nas je. Tako. Lepo. Tako da stisnite like, pa opišite se. No, to. Nič, kmalu se vidimo, pejte v naravo, lepo se imejte, radi se imejte, koga objemite. Ne. Se kmalu vidimo. Čau. Lep pozdrav.